Je pa tudi novi dogodek v Jurjevih dnevih, ki bo popestril dogajanje, gotovo da to je predstavitev modne kolekcije avtorice Andreje Tosolin, bolje poznamo kot Potočnikovo nekoč, našo sokrajanko, in naužili se boste pogledov tako in drugače. Njena kolekcija se imenuje Art Design. Že beseda pove, da je Andreja povezala umetnost, slikanje z modo, z oblačili, z modnimi dodatki, in ta kolekcija je brezčasna, bi rekla tudi medgeneracijska, ker velja za staro in mlado. Tudi jaz sem oblečena v eno izmed njenih oblek in zamislila si je povezavo tako, da na obleko iz slovenskega bombaža seveda da svoje umetnine, slike, jaz nosim zimo, in to modno in moderno z vsemi sodobnimi pristopi oblikovanja poveže in je primerno tako za športne aktivnosti, kakor za svečanosti, za ves dan, za vsak dan, za soboto in nedeljo, ko gremo na klepet, lahko dodamo tudi adidaske, karkoli. Skratka, to je art design Andreje Tosolin.
ali kakor hočete. Vsi zgornji deli so torej iz kolekcije Art Design, iz visokokvalitetnega slovenskega bombaža. In dekleta bodo zdaj zaplesala v teh oblačilih. Izvolite. Give it to me, I'm
But we got love, yeah. Gotta live that love. You know what I'm talking about? Come on.